Spoštovani, na oder prihaja bivši predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor. Spremlja ga dr. Jože Možina. Himno smo počastili dan državnosti, ki smo ga praznovali v nedeljo 25. junija. Na ta dan je Slovenija formalno postala neodvisna, saj sta bila takrat sprejeti deklaracija o neodvisnosti Slovenije in temeljna ustavna listina o samostojnosti in neodvisnosti Slovenije. Spoštovane dame in gospodje, ljubitelji jasne misli in močne besede, dragi prijatelji, ponovno dobrodošli v atriju Osnovne šole Dornberg na pogovornem večeru v okviru Goriških večerov, ki ga organizirata Društvo Zapisi in Društvo Tabor nad Dornbergom. Država je geografsko območje in neodvisna politična enota s svojo lastno vladavino, zakoni, pogosto tudi za ustavo, policijo, oboroženimi silami, davčnimi pravili, prebivalstvom in seveda tudi predsednikom. Tako pravi teorija. Zelo suhoparno, najbrž se strinjate. Veliko srčnejši, tudi meni ljubši izraz, pa je domovina. Koren v besedi domovina je dom. Imeti dom pa je velika stvar. Dom je mesto, kraj, intimen prostor, kjer je človek zakoreninjen, kamor se rad vrača in kjer ima zasidrana svoja čustva. Dr. Jože Ramovš je dejal nekako takole. Družina ima svoje družinske praznike, narod pa tudi. Praznovanje je tista skupna stvar, ki goji zdravo zavest in identiteto, kdo smo. O praznikih smo v ospredju. Prazniki naše narodne skupnosti in slovenske kulture nam utrjujejo pripadnost. Zastava, grb, himna zbujajo v nas globoka čustva. Čustva pa so moč in sila za dobro. Teh stvari ne smemo podcenjevati. Pesem je globoko ukoreninjena v slovensko kulturo in narodovo dušo. Zato se ji za nekaj trenutkov prepustimo. Pel bo moški pevski zbor Dornberg. Fantje, izvolite. Vasica na hričku me grozdje, turoje sem jaz, pod njo pa se bije vipava, to moja domača je. Se bije vipava, to moja domača je vas. Dom moj Tabor. Tu sive so taborske hiše, molči grad stari stori, krvava se zgodba mu piše, davnino obrača oči.
kakava se zgodba mu piše, da vino obrača oči. Sladka po hramih, veselje tu raja ljudi, slavče pa smanti prepiva, ko tabor spokojno že spi. Slavče pa smanti prepiva, ko tabor spokojno že spi. Hvala lepa moškemu pevskemu zboru Dornberg. Z nami na odru pa sta že gospod Borut Pahor, bivši predsednik Republike Slovenije, in dr. Jože Možina. Borut Pahor je slovenski politik, bivši predsednik Republike Slovenije in nekdanji predsednik vlade Republike Slovenije. V politiko je vstopil že v gimnazijskih časih. Izvoljen je bil v prvi sklic Državnega zbora Republike Slovenije, v tretjem sklicu pa je bil njegov predsednik. Bil je tudi izvoljen za poslanca Evropskega parlamenta. Iz obdobja, ko je bil dva mandata predsednik Republike Slovenije, pa najbolj odmevata dva dogodka. 13. julija 2020, ko sta z italijanskim predsednikom Sergio Mattarello položila venec bazoviškim žrtvam in fojbam, ter se skupaj udeležila tudi vrnitve Narodnega doma v Trstu slovenski narodni skupnosti. In drugi dogodek je bil 11. oktobra 2020, ko sta se z avstrijskim predsednikom Van der Bellnom skupaj udeležila 100. obletnice koroškega plebiscita. In ne nazadnje, je tudi navdušen tekač. Pogovor z njim bo vodil dr. Jože Možina, ki je slovenski zgodovinar, avtor dokumentarnih filmov, sociolog, novinar in televizijski voditelj. Serijo dokumentarnih pričevanj s naslovom Pričevalci in strokovno knjigo Slovenski razkol, okupacija, revolucija in začetki protirevolucionarnega upora je predstavil zgodovinsko resnico Slovenije takšna, kot je težka. Za svoje delo je prejel številne nagrade. Spoštovana, odr in mikrofona so vaši. Dragi rojaki pevskemu zboru, hvala najprej za tako lep uvod in tudi vam seveda. Res nam je v čast pravzaprav, da gostimo tukaj bivšega predsednika, gospoda Boruta Pahorja. Veseli smo, iskreno, da ste se odzvali v Bilogoriških večerov. In še enkrat, dobrodošli. Hvala lepa. Povejte, gospod Pahor, pred kakšno uro ste se peljali tam po avtocesti, mimo Postojne, pa mimo Razdrtega. Ko se obrne cesta proti Vipavski dolini, se tudi vam, kaj ne rečem, spočije o Rusi, oko, kako gledate na to svojo rodno Primorsko, Vipavsko dolino, Goriško in tam naprej v svet? Tukaj sem doma. Na dom pomislim že takoj, ko se proti Postojni pokaže na nos. In vedno pogledam, če ima kapo. Ko zavijem v Vipavsko dolino, zavijem proti domu. Pričemer, če rečem za hec, sem malček razcepljena osebnost. Mama je bila Vipavka, oče Krašovc. To sicer ni povzročilo velikih identitetnih problemov, ampak
če se je bilo treba odločiti, ali sem Vipavec ali Krašovec, sem na koncu vedno rekel, da sem Krašovec. Mogoče je na to vplivalo moje otroštvo zgodnje. V Opatjem selu sem preživljal zgodnja otroška leta, imel sem se zelo lepo, pri noni in nonotu, pri teti. Oče, dokler je bil živ, me je prišel iskat in me je za kakšen dan peljal v Šempeter, drugače sem pa tam preživel svoje otroštvo in nekako se navzel tega krašovstva v najbolj žlahtnem pomenu besede. Drugače sem pa Goričan, Primorc. Jaz mislim, da imamo Primorci zelo močen občutek pripadnosti. Vse to velja v bistvu za vse Slovence v svojih regijah, ampak se mi zdi, da imamo Slovenci ta občutek še morda bolj izklesan. Delno je to povezano z našo zgodovino, grenko in slavno. Na zadnje ne more vsak reči v Sloveniji, da ima tudi himno, na nek način jo Primorci imamo. In prav zanimivo je, da se ta primorska identiteta močno kosa s to, da si tudi Slovenc. Ne? To je, se mi zdi zelo prisotno v meni in sem to podedoval po starših. Moja mama je vedno najprej rekla, ne, da je Primorka, ne? Potem Slovenka. Ni hotla nič slabega reči o slovenstvu, ampak res, zares je bila Primorka. Ne? Pred dobrim letom sem v Opatjem selu snemal eno pričevalko gospo Ano Kosič, v bistvu sosedo vaših prednikov. Zdaj, ne bojte se, ne bova snemala pričevanj, ste še čisto malo premladi, ampak vendarle pokazala mi je hišo vašega starega očeta, ker je bil rojen vaš oče. Pa ker ste ravno začeli v to smer, bi nas zanimalo, ne spomnim se, da bi kdaj o tem govorili, da predstavite malo rodovnik po očetu, pa tudi po mamini strani, ki se je pisala Martelanc. Kakšen rod do nazaj? No, mama se je potem dolgo let po očetovi smrti poročila, jaz sem bil njena poročna priča. To je bilo po koncu fakultete, moje. In sem bil in sem še vedno Joškotu očimu, ki je zdaj v domu za starejše občane v Novi Gorici, iz srca hvaležen, da je prevzel skrb za mamo, tako mi je olajšal veliko skrbi. Za njo je skrbel z velikim srcem in od to tudi primek. Drugače je bila moja mama vodopivec iz Rihemberka. Moja mama nikoli ni rekla Branik, vedno je bil to Rihemberk. Tako da sem se tukaj neštetokrat peljal skozi Dornberg sem tudi kolesaril, tudi tekel sem skozi Dornberg v Rihemberg oziroma v Branik. Po mami sem torej vodopivc, njeni stari starši oziroma starši so imeli gostilno pred vojno. V času vojne, tako kot vsi Braničani oziroma Rihemberčani so bili potem izgnani, mama je bila tako kot cela vas, vsi vemo zakaj, zaradi napada na Komno, izgnana v Nemčijo, v Ravensbrück. No, cela družina se je vrnila. Ima pa njena družina eno podobnost z družino očeta. Moj nono je bil komunist. On je bil član italijanske komunistične partije. V komunistično partijo Italije vstopil leta 1919. Bil je izredno velik domoljub. Nekaj časa smo ugibali, ali je bil Tigrovc. Jaz sem se potem potrudil ugotovil, da ni bil Tigrovc. Se je pa veliko ugibalo za to, ker je po vojni imel nekaj težav z oblastmi, ampak so očitno bile druge narave. On je bil tudi prvoborec. Vstopil v partizane leta 1941. Na vmes je bil v Dachau, tako da ta zgodovina, ki jo pozna velika večina Primorcev, je bila deležna tudi moja družina. Drugače ne bi priimek Pahor izviral iz koških časov. Ne vem, nisem šel veliko raziskovati svoj rodovnik, s tem, kar vem, sem popolnoma zadovoljen. Je bil vaš staroče delavec? Ja, v kamnolomu. Ja. V kamnolomu, zelo priljubljen, kolikor vemo. Štefan. On je tudi začel pisati življenjepis in jaz hranim ta poskus, dolge tri stavke. Začne se, da je bil delavec v kamnolomu in da so doživljali strašne muke in krivice. Zlasti pa so mu odrekali, je pisal pravico do jezika. In tukaj se potem ustavi ta zapis. Kot rečeno, nisem kakšen zbiratelj stvari, ampak
ne vem, zakaj mi je ta zvezek, ki je prazen, skoraj zelo pri srcu. Mogoče še čaka, da ga izpolnite. Gotovo z vašo kariero. Pravkar sem slišal, da ste začeli pisati knjigo danes. Ja, že malček prej, kakšne pripombe, kakšne stvari, ki so potrebne za knjigo. Knjiga seveda ne bo kakšen življenjepis, mislim, da vseeno se mi ni zgodilo kaj tako strašnega, da bi ljudi posebej zanimalo. Pač pa priročnik. Jaz sem zelo mlad, kot ste rekli, vstopil v politiko in glede tega sem bil zelo neizobražen, ampak če se bova tega lotila še kasneje, bova ugotovila, da je bil celoten prvi sklic Bučarjeve skupščine tam v letih 90-92 zelo avtentičen, ampak precej neuk. Ne? Tudi pri vodenju seje, pri oglašanju, pri vsem. Ne? Ampak je bil pa avtentičen, iskren. To je bila po moje najboljša sestava. In zdaj ne govorim iz nostalgičnih časov. Tudi kasneje so seveda sestave državnega zbora sprejemale zelo pomembne odločitve, zelo kvalitetne. Ampak ta prva Bučarjeva sestava je bila zelo avtentična. Ljudje niso bili, lahko rečemo, nismo bili politično izobraženi. No, jaz sem končal fakulteto, celo za politične vede, čisto z drugimi željami za svojo prihodnost od teh, ki sem jih bil potem deležen, ampak celo jaz recimo, ko sem imel nekaj več formalne izobrazbe iz sredine 80-ih let, sem se počutil zelo, kako bi rekel, zelo nebogljenega in takrat bi mi tak priročnik prav prišel. Zdaj ga bom tudi zapisal. Jaz ob meni rase sin, ki je končal diplomatsko akademijo na Dunaju, je sijajen mulc, ki pa veliko ve in je tak, se mi zdi, zrel, mlad fant, ki pa prav tako se mi zdi, kljub temu, da veliko ve, še vedno kaj vpraša in ga kaj zanima in se mi je zdelo, da bi tudi on lahko posegel po taki knjigi in ker vem približno, kaj zanima mulce, ki jih zanima politika, sem približno tako knjigo, jo bom tako tudi napisal. Vaša izvorna ideja je, da je v politiki kvaliteta pristnost. Ne? Če ni pristnosti, potem nekako vsa kamuflaža hitro pade. Ampak gospod Pahor, že prej je bilo rečeno, da imate impresivno zgodbo v slovenski politiki, ste dosegli tako rekoč vse. Seveda poslanca Bučarjeve skupščine se bova še tega poznaje dotaknila, evropski poslanec, predsednik vlade, predsednik parlamenta še prej, dvakrat predsednik republike. Morda še kaj, tudi že pred demokracijo ste bili celo najmlajši član CK-ja. Od kje je strast do politike, ambicija biti politik? Torej, sami začetki segajo tja v konec osnovne šole in v začetek gimnazije. Dosti krat priznam, da gimnazije nisem dobro izkoristil, sem bil med tistimi sošolci, tukaj Janez kot moja priča. Bolj nam je bilo do tega, Janez, da smo tekli za ženskami kot za knjigami, za dekleti, ampak to je verjetno pač nek davek, ki ga vsak plača v nekem življenjskem obdobju. Vendar kasneje, vendar v tistem času, kljub temu, da me gimnazija ni zelo zanimala, me je pa zanimala politična zgodovina. Moja mama je kljub temu, da je bila recimo pač šivilja, ni imela kakšne splošne izobrazbe, visoke, je bila radovedna ženska, tudi taka, bom rekel, vrednostno zelo čukata osebnost in je imela celo vrsto takih knjig, ki jih je obdržala bodi se od očeta ali starega očeta in to sem začel najprej brskati, potem pa nekajšenkrat tudi šel v knjižnico v Novi Gorici in začel brskati tudi po tuji literaturi, tako da ena prvih knjig, ki sem jih v tujem jeziku prebral, so bili Churchillovi spomini. To me je zelo pritegalno. Mučilo me je vprašanje, koliko nam je to, kar doživljamo, usojeno. Ali je vse, kar se zgodi v politiki in v našem življenju samoumevno, po neki logiki stvari, ne more biti drugače, koliko v to vstopijo vključja in kdo potem odloča o stvareh, se pravi, če in kolikor so to osebnosti, koliko vplivajo na to. In ta aspekt zgodovine me je zanimal, to je tudi potem prevesilo odločitev za študij, odločil sem se za politične vede, za mednarodne odnose, kot sem pa rekel, za željo, da bi šel v mednarodno politiko, no kasneje se je zaradi demokratične pomladi vse malček obrnilo, ampak nič ne obžalujem. Ampak vi ste se politično formirali na levo, že zelo zgodaj, sredi 80-ih let ste postali član Zveze komunistov, mislim, da leta 86, takrat, ko je pravzaprav zadeva že zamirala. Kako ste izbrali to smer, to politično pot? Torej, moja mama mi nikoli nič ni rekla, ali da bi me kaj spodbujala, pa bi me kaj ovirala. Ni bila najbolj srečna, da sem se tako odločil, da vstopim
takrat v zvezo komunistov, ampak tudi nič ni rekla. Ona je bila takrat v tistem času vodja sindikata na Idealu. Ideal je imel takrat, verjetno, se kdo spomni Ideala? Ideal je imel v drugi polovici zlasti, ampak že v prvi težave, to je bila sijajna konfekcija, ženska, je imel težave zaradi takih in drugačnih težav pri vodenju tega podjetja. Mama je bila zelo občutljiva na to in nekako je zato krivila tudi oblast, tudi občinska oblast, seveda je bila to partijska oblast in ni bilo najbolj všeč, da sem se za to odločil, ampak me ni ovirala. Tako sem se odločil zato, ker se mi je zdelo malo, da je to v družinskem poreklu, ne, Nono, ki je bil zame zelo pomemben lik, ne, centralen, je bil vendarle komunist, to se mi je zdelo. In vedno je bilo to povezano pa z domoljubljem, nikoli z kakšnimi drugimi aspiracijami. Tako da nisem imel težav pri te odločitvi, sem imel za skoraj za samoumevno. Tako da potem tudi, ko je prišlo do velikih zasukov tam v drugi polovici 80-ih let, nisem pomislil, da bi šel, kot je šla večina ljudi, ker je bila nezadovoljna, ampak sem takrat sprejel možnost, ki se je ponudila iz čisto slučajnih okoliščin, da morda naredim kaj več, ne pa kaj manj, in se je tako začela moja karijera. Povejte še mogoče ne na dolgo, ampak zanimivo, vi ste vendarle bili najmlajši član CK-ja, 26 leti. Celo najmlajši član predsedstva CK-ja. Celo predsedstva CK-ja. Kaj ste takrat počeli, ko se je videlo, da ta ideologija propada? Kakšne so bile debate na CK-ju? Mogoče bi pa vendarle povedal, kako je sploh do te odločitve prišlo. Jaz sem bil potem res dober študent, kakor sem bil slab dijak, sem bil potem res dober študent in moj profesor je bil profesor dr. Ernest Petrič, je bil zelo ugleden tudi v takrat v mednarodnem pomenu in on je takrat meni uredil prvo štipendijo, če se ne motim, mislim, da je to točen podatek, ravno zdaj za potrebe knjige to razčiščujemo. Jaz sem bil prvi študent, če je to točno, iz vzhodne in centralne Evrope, ki je dobil štipendijo Združenih držav Amerike za študij diplomacije, za magisterski in doktorski študij. Jaz sem opravil takrat izpite za to, vse uredil in praktično sem imel zapakirane kufre, ko je mama zbolela. Mami nisem hotel pustiti same, sem ostal v Sloveniji, takrat pa mi je en profesor rekel, ampak Kučan pa išče mlade ljudi, dva mlada človeka išče. Zdaj takrat, v tistih časih, 86, 87, smo se mlade ljudje bolj šalili na račun partije, kot da bi jo resno imali. Nič drugače ni bilo z nami. Ampak zdelo se mi je, da bi bilo zanimivo videti, kaj potem politika od znotraj zares je. In rekel sem takole, Krajnc, profesor Krajnc je bil to. Sem rekel, gledajte, pol leta grem, kolikor je praksa, s tem tudi odslužim na nek način za štipendije svoje domovine, potem bom pa videl. No, ampak jaz sem prišel potem v zelo burnem času tja. In jaz sem imel priložnost po res naključju, to je res taka lepa zgodbica, ker me je Kučan zelo hitro prosil, da mu pomagam. To moram biti zelo iskren do njega. Kljub temu, da vsi danes nisva politična sopotnika, je takrat on meni zelo veliko pomagal, mi je zelo veliko zaupal in prosil me, da napišem nekaj. Jaz sem pa to pisal tudi za objavo. In to je bil tekst z naslovom Se stop z oblasti. To je pa Kučan uporabil v govoru, ki ga je imel na konferenci ZKS o prenovi stranke. In ker je bil pa toliko intelektualno pošten, da ni hotel reči, ali ni hotel povedati, kdo je to napisal, ali pa drugače, je citiral mene, kar je bilo smešno v tistih časih, ker takrat se je Marksa citirala. Tako da ja, ta fraza Se stop z oblasti je bila pravzaprav taka, ne vem, če se tega spomnijo tukaj ljudje, ampak to je takrat označevalo neko obdobje ob razpadu stranke, ne, na zvezdni in na domači ravni, ki je pravzaprav ji dajalo neko legitimnost. In Kučan je to znal porabiti in jaz vedno rečem, da je njegova najbolj pestra, najbolj za Slovence pomembna doba, ko je pravzaprav mirno pripeljal prejšnjo republiko v novo republiko. Zdaj, nekateri bi rekli, da ta sestop ni bil dovolj globok, ne? Ampak to je že druga zgodba. Ampak je bil miren, je bil storjen tako, da je omogočil potem tudi to. Prav gotovo, ne? Se je končno verjetno tudi partija takrat na kongresu videla, kaj se je dogajalo v Romuniji, ne? In je bila tudi to ena šola. Verjetno. Ja, tega se jaz spomnim. Na tem kongresu, na katerem sem bil izbran, to je bil december 89, skratka, v času, ko se je vse rušilo, sem se jaz odločil stopiti v te ruševine, ne?
in iz tega morda z ljudmi narediti kakšno novo stavbo in smo tudi jo. Ampak jaz se spomnim, da sta s Cirilom Ribičem v kleti Cankarjevega doma spremljala konec Čavšeskoja. In jaz sem takrat Cirilu rekel, vse se spomnim, sem rekel, Ciril, če ne bomo dovolj pogumni, nas čaka ista usoda. Nismo se bala, da se bo tako končalo za naj osebno, ampak mi bomo tako končali. In sem rekel, zelo pomembno je, da tukaj z kongresa, ker to je bilo v času kongresa, odidemo z jasnimi sporočili. In eno od teh jasnih sporočil, ki smo ga dali potem 4 dni kasneje, je bil odhod Slovenije, slovenske ZK iz Beograjska. Januar 90, ne? Gospod predsednik, nekdani predsednik, če gre vam korak naprej, bili ste član Bučarjeve skupščine, na to ste res ponosni, večkrat to izjavite, končno je bil to res neponovljiv čas ene velike zrelosti, ki na žalost, ki se nam na žalost tudi kar malo premalo krat pojavlja. Ampak rezultat potem seveda plebiscita, kjer smo enotno nastopili, je bil napad jugoslovanske armade in pred 32 leti, dan nazaj, če gledamo, je bilo blizu, tam, kjer smo bili številni tukaj rojeni, v Šempetru pri Gorici, se pravi v Rožni dolini, se je odvijal spopad v vojni za Slovenijo. Vi ste bili vendarle takrat že v politiki. Kako ste gledali na to vojno in kakšno je bilo to razmerje med strahom in pogumom, ker ni bilo enostavno, kaj se bo zgodilo? Ker je to poletni večer in si lahko dovolim en kratek humoren vložek. Zdaj, ko ste omenjali spopad v Rožni dolini, z kolegom Ribičičem sva naslednji dan obiskala teritorijalno obrambo, takrat je bil namreč dosežen nek dogovor tih med političnimi strankami v njegovi skupščini, da gremo poslanci iz različnih strank na vse konce in kraje Slovenije in podpremo teritorijalno obrambo. No, tako sva se mi odločila, da greva v Gorico. In tam mi je slovenski policist povedal naslednjo zgodbo, ki mu je zaupal italijanski kolega, ko je divjala sama operacija, kjer je gorel tank, se spomnite tega, ne, tam pred, se je na drugo stran meje pripeljal eden s Čikočento, ne, in so mu rekli, kam greste, ne, je rekel, samo na drugo stran, ne, je rekel, oprostite, tam je vojna, je rekel, se grem samo tankat. Tako da, ja, to so bili apsolutno čudoviti spomini. Mogoče neke stvari, ki jih mogoče javnost malo ve, jaz sem bil navzoč pri tistem slavnem sestanku, ko je prišel predsednik takratne zvezdne vlade, Marković, do vrha naše stranke. V vrhu stranke smo se odločili, da nas bo malo na tem sestanku, približno smo slutili, zakaj bi šlo. To je bil sestanek v drugem nadstropju Bučarjeve skupščine, v enem majhnem prostoru. Nismo hoteli, da se spusti veliko njihovih ljudi, čeprav je bilo varovanje in vsega zelo veliko. In Ante Marković je tam ponudil stranki demokratične prenove neke vrste kolaboracijo. In jaz se spomnim, da še ni končal stavka, ko je najprej Emil Milan Pintar zarohnel, potem pa skoraj sočasno še Ciril Ribičič, Peter Bekeš in jaz. In ko je videl to gordonjanje, se sestanek sploh ni končal, ampak je samo vstal in šel. To je bil čas, ko se je pravzaprav do konca usedlo neko prepričanje, tudi v naših vrstah opozicijskih, da bi bilo kakršnokoli drugo ravnanje glede osamosvojitve. Namreč takrat morate vedeti, da je v enem delu te naše javnosti prevladal strah, da bo Demos potem vladal 50 let. Jaz sem rekel, gledajte, ne more biti vedno tako, kot je bilo v starih časih. Tudi, če bi si oni želeli. Demokracija je, morajo iti na volitve. Vam ni bilo treba. Oni morajo iti. In samo, če bodo res zelo dobri, bodo morda 10 let, sicer pa ne. No, ampak ta strah je bil. In ta strah je marsikoga nekako poganjal v razmislek, ali je podpret tudi, samo osvojiti in vse to. Ampak ena stvar je, to pa dosti, kot povem, bom tudi tukaj, v tem krasnem večeru, ena stvar je pa potem tiho, kako bi rekel, umirila vsaka taka razmišljanja. In to je bil zgodovinski spomin na razkol v drugi svetovni vojni. Nihče takrat od nas, ne glede na to, kakšna stališča, ne od celo Jože Smolene, se spomnite Božička, niti on v skrajni sili potem ni bil pripravljen tvegati, da bo zaradi naših različnih sentimentov do Jugoslavije prišlo do razkola vnovič. Čeprav, za resnici na ljubo, ko smo mi 25. junija
1991 glasovali o treh pomembnih dokumentih, o temeljni ustavni listi, o ustavnem zakonu in o deklaraciji ob neodvisnosti, je bilo še vedno glasovanje o tem, da bi mi poskušali pregovoriti, ne, na področju bivše Jugoslavije, vse druge republike k neki novi obliki sodelovanja. A veste? Ampak to je padlo, mislim, da je bila prepričljiva večina proti in hočem vam samo reči, da to je bilo vedno nekako tam navzoče, potem pa z vojno so se pa te emocije potem pa dokončno prekinile. Zdaj, vojna je seveda strašna stvar. Kako, vi ste bili potem kasneje tudi vrhovni poveljnik, seveda, ne vem, a ste služili vojaški rok, bi prijeli za orožje, če bi bilo treba? Takrat. Jaz se spomnim, da so bili tudi taki razmisleki, eden od naših kolegov, moj prijatelj Balažic, je takrat šel v vojsko. Tako, ja. Jaz sem ostal, morda bi bilo tudi drugače, ampak Bučar, ki me je imel, če smem povedati, to tudi rad povem, Maček rad, me je Maček posvojil, me je takrat zaupal, jaz sem bil tistih 10 dni zelo veliko v parlamentu, sem bil nekako prevajalec, takrat se je delalo še preko faksov, ne, smo pošiljali fakse, jaz sem kakšne drobne stvari prevedel v angleščino ali pa iz angleščino v slovenščino in smo jih pošiljali v svet in sem bil tako dosti krat to pobučal, tudi takrat, ko se je dobival s političnim vrhom Malček. Jaz sem bil zraven njega, ko je padel helikopter v Rožni dolini, tako da sem imel naloge, ki so bile povezane z delom parlamenta vseh 10 dni in imam lepe spomine na ta čas. Gospod bivši predsednik, kako pomemben, zgodovinsko pomemben dogodek za slovenski narod in za Slovenijo je osamosvojitev? Ja, mislim, da je preloman, ne, v tem najbolj pomembnem smislu, prelomanje. Ne, tukaj se zlomi, se prelomi naša zgodovina, slovenski narod postane nacija, dobi svojo državo, kar ni usvojeno vsakemu narodu, zlasti ne tako majhnemu. Zdaj, mi radi rečemo metaforično, da so bile to sanje in hrepenenja 1000 let, to seveda ne drži v znanstvenem smislu, mi se kot narod oblikujemo zares, ja, v 18. stoletju, ko zrase zavest o tem, da si pripadamo, ne, tudi politično, ne, družbeno, gospodarsko, recimo z idejo zedinjene Slovenije, z idejo taborskega gibanja, ki propagira to zamisel in tako naprej. Ampak v tem smislu pa od takrat naprej to dejansko pomeni prelom za našo dotedanjo zgodovino, ki je bila vedno zgodovina iskanja ali padanja pod enega ali drugega gospodarja, za osamosvojitev smo postali sami svoj gospodar. Jaz mislim, da je bila to sijajna odločitev v enem zelo magičnem trenutku, ki se morda ne bi ponovil, če bi ga takrat zamudili. Nikoli ne vemo, ne? To je čarobna zgodovina, ampak takrat je bilo to neko tveganje, ne vem, če se danes zavedamo tega, da je bilo tveganje, da nismo bili takoj vsi za, da je bilo veliko polemik, da je bilo veliko strahu, da je bilo veliko skrbi, ampak na koncu je zmagala predvsem neka intuicija ljudstva. V tem smislu se mi zdi, da je treba tudi to pošteno povedati, nekako ljudje so čutili, ne, drugačnih politika ne bi tako hitro poenotila, ker pazite, slovenska politika se je formalno glede plebiscita poenotila v začetku decembra leta 1990, 6. decembra je bil podpisan sporazum in potem je to bilo v bistvu validno tisti mesec, ne. V bistvu je ta intuicija slovenskega človeka, da mora priti do nekega preloma. Pazite, zato so bili tudi tisti ljudje, ki so imeli glede Jugoslavije dobre emocije, ampak so rekli, konc je s tem. Žal, ne, so rekli nekateri, je konc. Ne. Tudi tisti, ki so, zlasti primorski človek, lahko je imel glede Jugoslavije tudi pozitivne emocije. Okay, konec je. Konec je, moramo začeti na novo in tukaj ne smemo kobacati, ampak se moramo sami postaviti. To stališče enega preprostega slovenskega človeka je na koncu poenotilo tudi politiko. Ne? Pa je moč imenovati tiste ključne akterje, mislim, da ste nekoč, ko ste bili predsednik vlade, v govoru na Holmcu povedali, tiste ključne akterje, včasih smo prav sramežljivi do tega, kdo so bili tisti, ki so pa vendarle ta voz korenito potegnili ven? Torej, jaz sem pred leti za potrebe neke knjige, v kateri so me intervjuvali, tvegal nekaj, kar sicer slovenski politik, tudi slovenski človek nima rad, in to je, da personaliziramo svoje voditelje, jim damo neko mesto. Jaz sem to storil. Na vprašanje, ko sem večkrat v nastopih imenoval očete naroda, Pučnika pa za Nestorja, se pravi, za najpomembnejšo osebnost, in tudi danes pravim, da je najpomembnejša politična osebnost slovenske novejše zgodovine, sem imenoval vse tiste, za katere sem menil, to jih je, mislim, da 9,
Pučnika, Bavčarja, Bučarja, Omana, Janšo, Kučana, Drnovška, no, devet, ne? Tistih, ki so zares takrat bili najbolj odločilni za uspeh. Takrat je prevladala moč povezovanja, skupnega sodelovanja. Pri tem je bila ključen element tudi končno cirkev, tudi takratna bivša politika, tudi nekdani predsednik Kučan. Spomnimo se spravne slovesnosti v Kočevskem rogu. Sicer posledice tega spravnega akta niso bile take, kot smo si želeli, ampak vendarle v tistem trenutku je bilo poenotenje in je bilo zelo pomembno. Kaj je prineslo povezovanje? Vi kot izkušen politik veste, kaj pomeni, če narod diha, tako če malo rečemo, z obema kriloma pljuč? Zdaj, večkrat rečem, in to v bistvu ponavljam Omana, ki je to povedal na svoj način, avtentičen, ni potrebno, da bi bili ves čas enotni. To je utrujajoče za družbo, za narod, za nacijo. On je rekel, Bog daj, ne, da nam ne bilo treba več nikoli biti tako enotni, kot smo bili takrat. To je dejansko zelo naporno, pa tudi nesmiselno. Za običajne dnevne stvari mi enotnosti ne potrebujemo. Potrebujemo sodelovanje, dialog. Ni pa treba, da se vedno vsem poenotimo, kakšenkrat pač z večino odločimo, kaj bo ostalo in kaj ne. Vendar, ne, moramo to vedeti, ne, če bi se proti našim željam kadarkoli v prihodnosti zgodilo kaj znova odločilnega za usodo naših otrok in naših vnukov, morajo oni vedeti eno stvar. Če ne bodo trenirali za to enotnost in to za sodelovanjem, je morda v odločilnem času ne bo. Ker to pa je bila odlika Demosove vlade, ko je zmagala na volitvah aprila 1990. Jaz se tega časa spomnim zelo dobro. Mi smo seveda takrat hitro vedeli, da bomo v opoziciji, ampak kasneje, jaz se spomnim, jaz sem bil, mislim, da mi je Janša enkrat predlagal, da bi postal minister v Demosovi vladi, mislim, da je šel takrat minister za informiranje, prejšnji, in so potem iskali novega in sva z Janšo imela en pogovor tam v državnem zboru, sva hodila. Jaz sem rekel, da ne, se mi je zdelo, da ne je bilo pošteno do stranke in tako. In se potem odločil za Kacina, kar je bila odlična, sjajna izbira Peterleta in Janše in Bavčarja. Če ne bi bilo v času Demosove vlade odločitve, da bojo neke stvari, ki so jih sicer hoteli narediti, vključno z lustracijo, ne, ki so nekatere druge vzhodnoevropske in centralnoevropske države opravile, Češka in druge, če se ne bi prišlo do ene pametne presoje, da bi to razbilo, ne, neko sodelovanje, morda take enotnosti decembra 1990 ne je bilo. No, Demosova vlada je ta proces sodelovanja in ta proces enotnosti zelo spretno vodila. Pričemer, ne, je zato pa tudi pridobila opozicijo, dobro, kakšenkrat je opozicija nagajala, tudi zdaj ima vedno to nalogo, da nek način nagaja, ampak na koncu nikoli ni storila nič, kar bi v bistvu demontiralo ta proces. Ne. Tako da mislim, da je Demosova vlada poleg tega, da je imela občutek za pravi cilj, je imela tudi pravi pristop. Ne. To je, bom rekel, velika reč o osamosvojitveni vlade. Kot izkušen politik ste z nami delili to spoznanje, ne, da je treba trenirati za to sodelovanje. Ne. Zdi se nam pa, da, vsaj meni se zdi, no, da v zadnjem obdobju nikakor ne treniramo za sodelovanje, ampak bolj za nesodelovanje in izključevanje. In če smo malo bolj konkretni in natančni, tudi na lanskih volitvah, je zmagal koncept izključevanja. Ne? Pravzaprav zelo, zelo, zelo zmagovito je prišel na oblast z veliko obeti. Zakaj se je po vašem to zgodilo? Kako to, da je 30-letni razvoj slovenske demokracije pripeljal do te točke, ko je pravzaprav zmagalo izključevanje? Jaz pa se z vami, dr. Možina, ne bi strinjal, da je ta koncept zmagal na volitvah. Jaz mislim, da je naš rojak dr. Golob dobil prepričljivo večino zato, ker je bil opozicija, torej alternativa Janša, o tem ni dvoma. Ta dvoletna vlada Janše, zlasti v času COVID-a, z nepriljubljenimi ukrepi in z nekaterimi stvarmi, ki jih mogoče ne bi bilo treba delati in jezit večine javnosti, je dobila proti sebi večino javnosti, ampak ta večina javnosti, to jaz tako dojemam, ne, ni glasovala za to, da se zdaj začne proces izključevanja. Mogoče je prišlo do takega napačnega vtisa, ali razumena kasneje. Predvsem pa se mi zdi, da zaradi
ene premajhne pozornosti. Jaz bi zdaj želel biti malček naivan, ker si ne znam predstavljati, da bi si kdo to želel, ker je to pravzaprav zares suicidno, ampak zaradi ene nonšalance, se mi zdi politične, ki ni nekaj novega, tudi ne v naši zgodovini, ampak ena ravnodušnosti, se je začelo sprejemati odločitve, ki so dejansko nekemu delu javnosti dale vedeti, da ni naš, ne. To pa dejansko zdaj lahko enkrat s časoma privede do nečesa, kar ne bo samo konflikt, ne, ampak bo tudi razdvojevanje in na koncu bi bilo lahko tudi razkol. Jaz mislim, da tako daleč ne bo šlo, ampak to seveda hromi tudi sposobnost te politike, ne. Vlada je v bistvu žrtev te politike, kajti iz mojih osebnih izkušenj povem, bolj kot postane neko razpoloženje, splošno razpoloženje v javnosti, tako nesimpatično, težje sprejemati pomembnejše odločitve, lažje delo ima opozicija, pa tudi znotraj vlade se začenja nek političen razkroj. Ne. Tako da v interesu vlade je, ne, da govori lepe stvari in se trudi imeti na svoji strani tudi tiste, ki nasprotujejo. No, zdaj pa se mi zdi, da tudi mogoče zaradi take zmage, ne, kolosalne, sijajne, ne, se je zdelo, kot da to ni potrebno. Ne. Zato je treba vedno imeti nek občutek v politiki, da rabiš tistega, ki misli drugače. Tako in drugače ga rabiš. Ne. On je v bistvu nek način tvoj zaveznik, kljub temu, da se ti zdi, da je največji nasprotnik. Vsekakor pa ni sovražnik. Ne. Ja, zdaj se zdi, da smo kar daleč od te modro... Ak, sam nekaj bi rekel, kot politolog moram seveda pošteno povedati, to ni samo problem slovenske politike. Ker zdaj tudi bom pisal nekaj v tej knjigi, problem sodobne demokratične politike, celo v Združenih državah, ki nam je bila pred dobrimi 30 leti nek vzor, ne, svetilnik demokratičnega življenja, se soočajo s to razdvojenostjo, ne z razkolom, ampak s to razdvojenostjo, ne, tudi v Zahodni Evropi je tako. Tukaj je o tem nameravam nekaj napisati, zelo preprosto, seveda, kot sem rekel, za mladega človeka. Tukaj je ta koncept, ne, politične korektnosti, ne, trčil na neke svoje omejitve, veste. Mi smo postali tako pocukrani v tem, da govorimo tako, kot je treba, da to ne deluje več iskreno pri ljudeh, ne. In da vsak, ki malček napade koncept politične korektnosti, deluje zelo iskreno, s čimer je mogoče pojasnen tudi v veliki meri Trumpov uspeh in še kakšen drug uspeh. Mi se tukaj dobro spomnimo Berlusconija. Jaz sem bil tudi njegov prijatelj, oseben tudi, in vem malo več, ker sva se zelo veliko družila in tako. V bistvu je on zelo hitro kot človek, ki je imel občutek za javnost, ugotovil, da je potrebno biti samo malček drugačen, samo neobičajen, ni treba, da si zelo proti, da ti ljudje začnejo verjeti, ker drugim italijanskim politikom preprosto, ki so govorili ene in iste stvari na eni enak, niso več ljudje verjeli. In to so potem začeli mnogi razumeti in tudi kopirati. To pa nas je zdaj privedlo do situacije, ko se kakšenkrat, ne, ta mečkana neobičajnost vidika politične korektnosti tolmači kot napad, kot sovražni govor. In se prehitro, to moram reči, in vem, da tukaj večina ne bo zadovoljna s tem, kar bom rekel, jaz mislim, da pri nas prevečkrat, ne samo pri nas, tudi zunaj, prehitro rečemo, da je nekaj sovražen govor. Jaz vem, kako občutljivo stvar sem zdaj rekel, da bo me bojo vsi napadli, ampak... Ne, ravno obratno, mislim, da nekdo je rekel bravo iz ja, publike. Prehitro to rečemo. Jaz vem, da pa ste, moramo biti vljudni, moramo paziti na to, da nikogar ne prizadanemo. Vse to seveda sodi v koncept tiste politične korektnosti, ki jo jaz vidim. Ampak, če smo tukaj preveč, kako bi rekel, preveč zahtevni, potem se ne moramo več izraziti. Vendar je svoboda govora je avtentično izražanje. Mi moramo paziti, da nikogar ne prizadanemo in če ga se mu moramo opravičiti. Ne? Moramo paziti, da nikogar ne ožigosamo, da nikomor... ne? Vse to ja, moramo paziti na dostojanstvo drugega, ampak vendar le moramo imeti nekaj pravic, da se izrazimo tako, kot mislimo. Zdaj pa je ta pravica zelo limitirana, ker hitro rečejo, ne, da so ta je užaljen, on je užaljen, tretji. Mislim, ta svoboda govora je postala zelo omejena, ampak pazite, to zdaj ni naš problem. To je en tak globalen problem sodobne demokratične družbe. In ga bo treba nasloviti. Ne? In tudi v knjigi mislim nekaj o teh stvarih pisati. Ja, zanimivo. Ne? Potem počasi s tem pretiravanjem politične korektnosti skoraj bi rekli, da zmanjka zdrave pameti v politiki. No, Trump, ko je govoril o politični korektnosti, on se je dobro zavedal, kaj počne. Trump je rekel, da, citiram, za politično korektnost nimam časa. Ne? Citiram, ne? Nimam časa. Ne? Gospod predsednik, dani predsednik, če sta malo bolj aktualna, ker ljudi gotovo to zanima, kako vi komentirate
da je sedanja vlada, kljub temu, kot ste rekli, kolosalnemu uspehu na volitvah, tako neuspešna, ne? Na številnih področjih, skoraj vseh, če vzamemo samo zdravstveno reformo, toliko energije, toliko obljub, celo predsednik vlade je prevzel pač vodenje te reforme, rezultatov pa nikjer. Zdaj, jaz sem nekoliko manj kritičen do splošnega dela te vlade kot večina kritikov. Mislim, da ne vodi vlade tako strašno slabo. Vleče pa neke potez, ki so popolnoma nepotrebne in so neizsiljene napake. Saj sem se samo enkrat oglasil glede vlade in to, ko je šlo za vprašanje ukinitve dneva spomina na žrtve komunističnega nasilja. Zdi se mi, da gre za nekaj ideoloških radikalizmov, ki so nepotrebni in ki potem pa v osnovi, ne, tudi če na vrhu tega ni videti, potem v fundamentu v osnovi majajo te stebre enega zaupanja med ljudmi. Kako si jaz torej pojasnjujem, zakaj mogoče ni tako uspešna, kot bi pa kdo pričakoval, glede na moč, ki jo ima? Ne? Najprej, to je bila zelo na hitro sestavljena politična večina. Ne? Če boste pogledali, Gibanje Svoboda je praktično nastalo v nekaj mesecih. Ne? Dosti krat mi rečejo, ko vprašam o tem, kako bo šla strankarska politika naprej, kakšne je za mnenje, za ocena, mi rečejo, kaj pa se bomo s tem ukvarjali? Se na koncu smo ugotovili, da se da zmagati na volitvah tako, da se nekaj mesecev prej ustanovi stranka. Jaz mislim, da je to nekaj res, ampak to ni vzdržno. Jaz mislim, da smo zdaj vendarle prišli do te ugotovitve, da mora stranka nekaj časa trenirati, da se uigra, ne nazadnje tudi zato, da premisli nekatere svoje obljube. Ne? In zdaj smo tukaj pri teh, ki morda niso bile izpolnjene, so z tega vidika razočaranja. Verjetno se ta politični pol niti ni pogovarjal, kako bo zares rešil zdravstveni sistem. Ne? Jaz sem že enkrat izjavil in bom danes še enkrat. Jaz mislim, da v tej situaciji, v kateri je zdravstveni, javni zdravstveni sistem, je skoraj politično nemoralno prevzeti odgovornost za vodenje vlade, če nimaš precej jasnega uvida v to, kako boš to rešil. Je pa izjemno kompleksen problem danes, ne bomo šli v njega. Jaz sem takrat poskušal iz petnih žil, takrat še zadnje mesece moje vlade, 2011 s pogajanji, ampak to je tako težka stvar, da pri pokojninski in pri drugih stvareh so neke stvari, ki če jih vlada, ki se poteguje za oblast oziroma koalicija, nima razčiščenih, takoj potem prije do razočaranja, ker ni rezultatov. Tukaj vidim en problem, ki pa ni rešljiv zdaj v kratkem času. Mislim, razočaranje je toliko večje, ker so bile dane konkretne obljube oziroma tako imenovane časovnice. Ne? Ja, zato ker, veste kaj, zunaj politike, ne, vlada neko napačno prepričanje, da je treba samo v politiko pridati in med voljo in se bodo problemi rešili. To ni res. V politiki, tako kot v drugih profesijah, je treba znati in tudi vedeti za omejitve. Ne? Tudi če imaš zelo veliko voljo, tudi če se žrtvuješ, kakšni problemi ne bodo rešeni. Ali terjajo čas, ali terjajo druge pristope, za katere ni konsenza. In zdravstvena reforma, pokojninska reforma, ena debirokratizacija našega sistema, eno zmanjšanje državne uprave, ena dinamična preureditev, ne, vseh javnih sistemov, pri čemer so nekateri zelo dobri. Zdravstveni sistem v osnovi se mi zdi slovenski dober, šolski je sijajen in še marsikaj, ampak zdaj to modernizacija teh sistemov, ne, pa terja tudi neko znanje in posvetovanja in vedeti, kaj je mogoče, tega pa prej ni bilo in to se zdaj vidi. In jaz mislim, da bo tej vladi zelo težko, da bo mogoče na hitro zdaj nekaj naredila. Spet se pa moramo vprašati, kaj je alternativa? Ne? Kaj je alternativa? Kako se lahko, ker nas na koncu zdaj ne zanima samo, kdo je na oblasti, ampak kaj se bojo problemi rešili. Res, kar se zdravja tiče, mislim, da nas to zanima. Ja? Kaj se bojo problemi rešili. Tako, in zato se mi zdi, da je pač treba zdaj tudi v opoziciji, ne, imeti toliko modrosti, da se te teme diskutira tako, da se vsi skupaj, kako bi rekel, da pridemo vsi skupaj do nekaterih rešitev. Tudi v interesu opozicije je, da zdaj v tem težkem dialogu v koaliciji in za koalicijo pridemo do nekih spoznanj glede smeri reforme javnega zdravstvenega sistema. Če opozicija tega ne bo tako razumela, ampak bo samo hotela rušiti ministra ali vlado, bo naredila veliko napako in se bo to otepalo v prihodnem mandatu. Gospod Pahor,
Eno področje, kjer ste vi res dobro delovali in dosegli zgledne rezultate, je prizadevanje k slovenski spravi. Vi ste v nekem, ne vem, v nekem trenutku, nek proces se očitno zgodil v vas, mogoče boste kaj povedali o tem, ste presodili, da je ta razkol velik in da nas hromi in da je treba v bistvu narediti tiste korake, ki so se začeli leta 90. Kaj je bilo odločilno? Zakaj ste to storili? Je bila ena od točk preloma pri vas obisk Hude jame? No, na osebni ravni se je to zgodilo ob rojstvu mojega sina. 10. decembra je Tanja rodila ob 4. uri popoldan in meni se je mudilo po rojstvu, na katerem sem bil, nazaj v državni zbor, ker je bila diskusija o lustraciji. To je bilo leto 1997. Po volitvah, vi se spomnite, to je bila zelo huda, surova, strupena politična razprava v državnem zboru. In meni se je mudilo nazaj, ker sem bil na listi za govornike, takrat sem bil že voditelj stranke, ki je tudi obljubljala malček drugačen pogled na to vprašanje, izrecno spravo. In ko sem jaz prišel, to je sveta resnica, ko sem jaz prišel v državni zbor, v hodnik, v avlo pred dvorano, me takrat tam čakal Miloš Prosenc, generalni sekretar naše poslanske skupine, je rekel, predsednik, hitro, hitro, ker boš na vrsti. In jaz sem skušal vstopiti v dvorano. To, kar bom povedal še enkrat, je sveta resnica. Jaz nisem mogel vstopiti v dvorano. Nisem mogel. Jaz sem bil priča rojstvu otroka. In ko sem prišel v državni zbor, sem bil priča sovraštvu. In meni se je to tako do tako... Jaz nisem mogel iti v dvorano. Nisem mogel. In sem šel dol, se spomnim, v poslanski klub, in sem prosil mojo tajnico, da je telefonirala v pisarno podobnika, ki je bil predsednik parlamenta, in sem rekel, se upravičujem, ne morem. Če hočete, pridite potem dol malček popit na račun mojega sina, ampak jaz danes ne morem govoriti. In takrat sem spoznal, da ta svet, tak poln sovraštva glede tega vprašanja, ni za mojega otroka. In to je potem sprožilo eno verižno reakcijo, šel sem do Spomenke Hribar, rekel sem Spomenka, mi dva so v celi vrsti stvari ne strinjam, ampak se mi zamava enak pogled, kot razumem na spravo, na ta vprašanja, ti si pisal o tem. Je rekel, ja, ti lahko nekaj prepravim. Sem rekel, ne Spomenka, ne mi sam prepraviti, napiši mi pismo in brez spremembe ga bom jaz podpisal in poslal v parlament. Je rekel, tega ne boš stvoril. Sem rekel, pa bom, tako kot boš napisala, pa ne ti ne še pogleda, Hribar, tako bom poslal. Tako sta ona dva naredila, jaz sem to poslal v državni zbor, tako se je začelo decembra 97. Obisk Hude jame. Torej, jaz se spomnim, jaz sem bil predsednik vlade v začetku pomladi, oziroma ja, konec zime 2009. Hudi problemi s Hrvaško, res kolosalni problemi s finančno krizo, če se spomnite, zapiranje delovnih mest, zapiranje tovaren, vsega. In dobimo obvestilo, da ste našli ostanke po vojni pobitih ljudi, kaj veliko več od tega nisem vedel. In sem samo si rekel, to bo zdaj dalo neko piko na i, ker to vedno da neko piko na i. Ne? Kot sem rekel, ta tema, ne? Ta tema je v temeljih naše neke narodne identitete, v dobrem in slabem. Ne? In če se tukaj zamajajo, temelji se zamajajo vse, ne da bi vedeli, kaj je to povzročilo, ampak v bistvu te potrese prav ta tema povzroča. Ne? Ker mati vseh razdvojenosti v Sloveniji je prav razdvojenost glede pol pretekle zgodovine. In sem rekel, zdaj se manjka samo pa še to. Ne? Spomnim se, da ste imeli potem prispevke na televiziji o tem, spomnimo se različnih izjav in takrat je prišlo v Sloveniji do nekega čustvenega šoka. Nikoli do takrat, do leta 2009, do marca 2009, nikoli Slovenija ni čustvovala teh stvari enotno. To je bilo prvič, ne dosti, kar tudi potem ne več, ampak takrat pa slovenska javnost je to apsolutno z osuplostjo sprejela. In to, ko sem pa imel že razvit nek občutek za javnost, da se mi je zdelo, da je pa treba to priložnost zdaj pograbiti v tem smislu, da se zdaj tudi nekaj naredi. In takrat je prišlo do neke odločitve in v tem smislu moram se zahvaliti slovenski cerkvi in doktor Stresu. Jaz sem ga takrat poklical, sem rekel, vem, da ni dobenih razlogov, da mi verjamete, ampak jaz bi rad nekaj naredil glede tega. Skupaj ste šli Hudo jamo, ne? Ja, ampak do tam je še bilo treba priti, ne? In doktor Stres ni imel razlogov, da bi mi kar tako verjel, razen tega, kar sem prej povedal, sem naredil nekaj stvari že prej, formalno glede tega, ampak je rekel, gledajte, na koncu, če doktor me ne boste razočarali, bom pomagal, ne?
In tako sva se odločila, da greva skupaj. Potem sva šla tudi tako skupaj, da sva položila venec, da sva položila venec tudi v celjski Stari Piskar. V Stari Piskar, ja. In takrat sva se pravzaprav našla in rekla, to je zgodovinska priložnost, da nekaj uredimo. In tako je čez poletje, ko smo urejevali odnose s Hrvaško, se začeli urejevati s tajnimi pogajanji, smo se v bistvu nekih tajnih pogajanj, tajnih, pred javnostjo zaprtih tudi v vodstvu strank dogovorili, da bi septembra, oktobra probali z tako imenovano spravno zakonodajo. In 2009, september, oktober, so bili prvi zakoni napisani v zvezi s tem. In to je bilo mogoče samo zato, ker je bil ta šok za hudo jamo tako splošen, vse splošen. Ampak seveda, to revolucionarno nasilje, ki je glavni generator slovenskega razkola, je posejano po celi Sloveniji, tudi na naši Primorski, ko bi si človek mislil, da temu ni tako. Recimo tudi tukaj nekatere vasi na Vipavskem so bile po vojni zmirjene kot bele, mislim, da tudi Dornberg, pa Velike Žablje in še nekatere druge. Zmeraj se je zgodilo seveda to zato, ker je bil bit kakšen velik domoljub v Dornbergu, Ivo Bric, protifašist in tako naprej. Ampak gledajte, tudi v kraju, kjer je bil rojen vaš oče, prav prejšnja, prej omenjena pričevalka, gospa Kosič je pripovedovala, kar 9 ljudi je bilo ubitih med drugo svetovno vojno, celo 15-letna Vilma Rezetične, praktično soseda vašega očeta. Kako so na vas take informacije delovali? Kako se spopasti s tem? Je moč to prezreti ali lahko seveda spravo dosežemo prek resnice, prek izpovedi? Moji starši in tudi mama, stari starši, nono zlasti, ki je o tem veliko vedel, o tem nekako ni želel govoriti, ne, veliko. Vedel je pa zelo veliko. To vem izpričevan potem od njegovih znancev, s katerimi sem kasneje lahko meritorno kot odrasla oseba govoril in še zdaj. Ne. Mama pa tudi ne, nekako sta me, glede tega sem dobil neko napačno vzgojno, se mi zdi, vzgojen na svet. O tem se ne govori. Ne. In tudi, ko se je začelo diskutirati o tem na politični ravni, sem bil sprva zagovornik napačnega pristopa. To so stvari, ki so težke, so grenke, o tem ne bomo diskutirali, dajmo govoriti o naši sedanjosti in prihodnosti. Nekaj časa sem bil govornik neke politike, na katero pa danes opozarjam, da nikamor ne pelje. To, da danes mi rečemo, da to ni problem, dajmo govoriti o prihodnosti, to ni nič, ne. Mi moramo govoriti o vsem, kar mislimo, da je problem. Ker če mi danes rečemo, da ni inflacija, ne bo izginila, ne. Tako tudi s polpreteklo zgodbo. Mi jo moramo samo na en spoštljiv način diskutirati in čim več se o njej pogovarjati, da čim več vemo in razumemo to kompleksnost in kontraverznost te zgodovine. Tako da pri nas se doma o tem ni zelo veliko govorilo, ampak jaz sem vedel, da je to tema, o kateri se ne govori, ker je bož, da se ne govori. Ne? Tudi zaradi tega, ker jaz še danes natančno vem, kaj je bilo, nekaj mi povejo o pajci, še danes ali pa so mi povedali pred leti, no, kot sem rekel, ni bil takoj po vojni dobro sprejet, ne? Je bil tak sumljiva osebnost. Ne? In kot rečeno, sprva smo domnevali, da zato, ker je bil Tigrovc, pa se kasneje izkazalo, da ni bil. Tako da nekaj je bilo na tem. Jaz sem to posvojil, to napačno presojo, danes je nimam več, danes tudi na zadnjem govoru, na vrhnjih sem rekel, ne gre za to, da o tem ne bi govorili, nasprotno, dajmo se o tem pogovarjati, samo dajmo se pogovarjati tako, da dejansko se spoštujemo, ne, in se zlasti uživimo bolečino drugega. Ne vi niste bil v tistih surovih časih, ne eni drugi strani ne jest, ne večina naših otrok, ne. Ni treba, da zdaj mi posvojimo, to moramo pa razumeti, da gre za bolečino, ki jo na nek način tudi mi na nek način podedujemo. Ne. Od tu tudi vaša iskrena kritika ukinitve dneva spomina na žrtve komunizma. Ja, jaz se spomnim, ko je Janša vlada to sprejela, tudi predsednik, ne, Janša to ve, sem stisnil zobe, ne, zdelo se mi je, da take reči je treba v bistvu sprejeti na način, da se vsaj široka javnost, če ne že konsens, oblikuje glede tega, ker na koncu dneva spomina, čemu so namenjeni dnevi spomina? Dnevi spomina so simbolnega pomena in na nek način samo na nek poseben dan oživijo, ne, neko skupno strinjanje glede nekih usodnih stvari, recimo glede tega, da se nikoli več ne bo ponovila bratomorna vojna, da nikoli več ne bo revolucionalnega nasilja, da nikoli več brat ne bo dvignul nad brata roko.
Skratka, Janša vlada je to precej na hitro sprejela proti koncu mandata. Ampak vseeno, sem pa takrat rekel in tudi danes, to je bila prava odločitev. Kajti mi smo do zdaj imeli 23. avgust, to je Evropski dan spomina na žrtve treh totalitarnih režimov, kot dan, v katerem se je v glavnem na nek način spominjalo žrtev povojnih pobojev in revolucionarnega nasilja v času druge svetovne vojne, ker takega dneva spomina ni bilo. Zato se mi je zdelo prav, da je. Tako da za mene razlog, ki so ga potem navedli nekateri predstavniki koalicije, vidni, da je tako ravnalo, tudi Janša vlada ni bil prepričljiv, ne? Ne samo z vidika postopka, zlasti z vidika vsebine, pazite, dan spomina na žrtve komunističnega nasilja smo imeli. Ne? Kakorkoli že je bil oklican, bil je, ne? In žrtve so bile. In zdaj reči, da to ne bo več, to je precej, se mi zdi, delikatna stvar in to je bila tudi prva stvar, zaradi katere sem se javno oglasil po 5 mesecih. Ne? Tako da upam, da se bo oblikovala vendarle neka pamet s časoma, da se bo ne, način, v Sloveniji rabimo to pamet, da se bo nekaj naredilo, kar je prav. Ne? Vi sami ugotavljate in tudi, kaj ne rečem, izpostavljate, da je bila osamosvojitev osrednji dogodek v zgodovini Slovencev. Nekateri pravijo, da je to nekako vrednostno središče nacije, podobne interpretacije vidnih politikov in potem pride do ukinitve de facto, če pustimo zdaj so, načini so bili drugačni, do ukinitve muzeja osamosvojitve, da ne bova predolga. Mislim, to je neka žalitev pravzaprav za slovensko domoljubje. To so te neizsiljene napake, o katerih sem prej govoril. Ni treba. Ne? Sej, ni treba. Tok problemov ima vlada, ne? Stvarnih in terja to neko premišljanje in konsens, ki rabite tudi opozicijo. Ne? Potem se dotaknem tako hitro, ne? Tako čez noč, tako pomembnih simbolnih stvari, kot je osamosvojitev, žrtve. To je nekaj, kar kaže, vse sem prej rekel, ali neznanje, no? Celo tako, ali pa ravnodušnost, ali pa neko zaletavost. Dvomim, no, si bom upal reči, doktor Možina, da dvomim, da gre tukaj za nek res zelo premišljen ideološki radikalizem. Če gre, potem temu ne bo konca, pa bomo imeli veliko težav še. Če pa ne gre, pa se bo mogoče vendarle stvar umirila. Ne? Ne bom več tako provokativan, ampak to bom pa vprašal. Glejte, kakšen je tukaj vpliv po vašem nekdanjega predsednika Kučana, ki pa vendar je izredno izkušen politik, tudi on je nekako botroval, sestavi sedanje vladne koalicije, saj vemo, kako in na kakšen način je podprl in to ni bilo brez odmeva, brez rezultata. Bi si mislili, da je v bistvu sedanji način vladanja in politike bolj radikalen od tistega, kar je vodil kot politik on? Dosti, kad so me spraševali o stricih iz ozadja, vplivu interesnih sfer na politiko, v mojem času, kasneje. Takole bom odgovoril, zelo iskreno, to je dovoljeno. V demokratični družbi lahko kdorkoli, sam, skupina in tako naprej, če je to le z demokratičnimi sredstvi, lahko poskuša vplivati na oblast. In če ima velik vpliv, to ni njegov problem. Ampak je to problem institucij, če nimajo nekih zavor, ki ta vpliv ne omejujejo. Ne? In jaz dosti krat rečem, to sploh ni njegov problem. To je njegova pravica, ki jo, kolikor jo egzercira, gre za problem, ki ga zdaj vidim pri institucijah, pri vladi in pri drugih, namreč, da niso zelo močne. Mi nimamo danes tudi personalizacije teh institucij, ki bi bile zelo močne, avtonomne. Ne? In to je mogoče en problem, ampak to ni njegov problem. To je problem institucij, kolikor je. Gospod Pahor, kaj 3 leta nazaj približno smo snemali pričevalce v tam pohograjskih hribih v neki samoti in tam po cesti se približuje nek samoten kolesar, ne? Potem se ustavi tam pred mano, dvigne očala in to ste bili vi, ne? Se spomnite tega. In že v naslednjem vdihu ste pripovedovali, da se obeta ta velik dogodek z Mattarello, da ste v dogovorih, očitno ste tudi med kolesarjenjem o tem razmišljali. In teden kasneje potem do tega veličastnega uspeha tudi prišlo, lahko bi rekli, da to tako, kar zgodovinski uspeh, ne? Sprava z italijanskim narodom, saj na simbolni ravni predsednikov, Narodni dom, Bazovica. Ste ponosni gotovo na to, zdaj verjetno ne bova šla v zgodovino, kako je do tega prišlo, ampak to je velik dogodek, velik uspeh za vas. Ja, mislim, da je šlo spet za en tak zelo prelomen dogodek v odnosu med dvema narodoma, ki ima tudi svoje konsekvence, tudi take, ki so jih s predsednikom želela, pri čemer
Sva mi dva samo dala piko na i. V bistvu, kot sem dosti krat iskreno rekel, sva se v nekem pravem časovnem oknu usedla na ramena naših rojakov v Italiji, pa tudi italijanske demokratične javnosti, na ramena generacij Slovencev, ki so hrepeneli po tem, da bi enkrat v enem sožitju živeli z Italijani, ne v enem večnem, v eni večni polemiki in zmerenju. Isto velja seveda za Italijane, ki so želeli narediti en korak naprej. Tako da se mi zdi, da so imela pač srečo, da so se v enem trenutku dve leti prej začela o tem pogovarjati, eno leto prej o tem pogajati. Tukaj sem prej videl Walterja Bandlja, mislim, da je tukaj, ja. On, Ksenija Dobrila, naša senatorka, veleposlanik, naš konzul v Trstu in vsi so ogromno takrat garali, tvegali tudi, da bi se stvar ne posrečila, ne. To je bilo treba postaviti 100 kovancov, tako enega na vrh drugega in potem 100 je mogel ostati na vrhu, ne. To so bila midva z Matarelo, ne. Zdaj, če bi se karkoli prej posulo, bi bilo vsega konec. Ne samo to rečem, ker ste omenili kolesarjenje, 12. aprila, to je dan pred tem, ne. Jaz prvič v življenju nisem nič delal, da si ne bi kaj naredil. Tako pomembno je to za vas. Prisežem. 12. julija je bil krasen poleten dan in jaz sem vedno ob nedeljah šel kolesariti. In tiste nedelje nisem šel. In je ta en rekel, ne, sem rekel, ne, jutri je Trst. Ker nisem hotel tvegati, da se kaj ne bi zgodilo. In ko sem šel iz Ljubljane, povedali so mi, da so na meji, ne, protesti proti temu. Tam so nas res pričakale stotine naših rojakov. Meni je bilo to težko, ampak sem vedel, da to moram dati skozi izdajalce vseh sort. Mene je zanimalo samo eno, ali bo Mattarella priletel, ali je Mattarella odletel, ali bo tam, ne. In ko sem ga zagledal na vrhu, v občinah, sem vedel, da se bo vse postavilo na svoje mesto in dve leti težkega dela in takih tveganih odločitev so bile za nami, Narodni dom se bo vrnil Slovencem, na Bazovici se bo priklonila pri teh spomenikih priložnost, da gre stvar naprej velikanska in to se je tudi zgodilo. Ampak pravite, kritiko seveda vsak človek mora sprejeti, sploh javno osebno, sploh politik, predsednik države. Kaj pa žalitve? Se ravno po tem dogodku, ki ga je, mislim, da večinsko slovenska javnost pozitivno sprejela, so se našli tudi na naši strani žal skrajneži, ki so vas zmirali z izdajalcem. Kako to vendarle ni nekaj? Jaz nisem nikogar ne takrat ne danes obsojal. Jaz se spomnim, ker smo prej omenjali opacela, ne, opatje selo. Jaz se spomnim, da so fantje, ko sem bil otrok, so fantje prišli v vas in so rekli, poslušajte, kje je zdaj kakšen to, da gremo, ko bomo, ne, premlatili v Trstu fašista, bomo premlatili, ne. In so se fantje zbrali, se usedli in so šli. To je pač bila neka mentaliteta, ne, gremo premlatiti fašiste v Trst, ne. Tako da, zato nisem nikogar obsojal. Jaz sem vedel, takrat delamo nekaj, kar gre proti splošnemu predsodku ali pa konsenzu, ampak to bo pa obrnilo potem stvar, ne. In zato se mi je zdelo, da je to hudo, da bomo rabili vsi čas, da se razumemo, eni se tudi nikoli ne bomo in še vedno vem, da so kakšni, ki mislijo, da je bila to velika napaka, jaz pač sem takrat iskreno verjel v to, da je bilo to v redu in tako mislim še danes. Največje zadoščenje bi bilo to, da so potem ljudje, ki niso imeli nič s tem, rekli, da je to moče res zelo tako, zelo stvarno vplivalo potem na eno dobro počutje, tudi v Trstu in tako naprej. To mi je bilo veliko potem zadoščenje. Draga publika, zdaj bi šli proti koncu tega pogovora, ampak če ste za, ker imamo tako eminentnega gosta, mu postavimo še eno, dve vprašanji. Z moje strani potem pa tudi kdo od vas. A lahko se strinjate? Dobro. Glejte, neka taka miselnost, ne, ki je končno tudi tista, ki vas zmirja z izdajalci, ena preživeta miselnost je pahnila ideološka, totalitarna, je pahnila Rusijo in Putina v vojno z Ukrajino. Ste, lahko bi rekli, res poznavalec, strokovnjak z tega področja, predavate tujcem. Povejte, kako pomembna je ta vojna, predvsem pa seveda izid te vojne za Slovenijo in za Evropsko unijo. No, najprej moram povedati, da sem se nekaj dni pred odločitvijo predsednika Putina za agresijo mudil na varnostni konferenci v Münchnu in tam je bil kup, kot vedno, kup Američanov, od podpredsednice do senatorjev, tudi nekaterih mojih prijateljev.
senatorke Klobučarjeve, s katero smo se posebej na to temo in vsi so me prepričovali, da bo vojna. Tam je bil tudi gost predsednik Zelenski, ki je imel glede tega zelo, takrat se mi je zdelo zelo eno veliko stisko, hotel je govoriti, da sej ne bo vojne, čutil je, da verjetno bo. Ne? Zelo težek nastop je imel sem. Prav gledal, kako je vsak stavek z mukoma govoril. In za finskim predsednikom in prijateljem so bila edino prepričana, da ne bo vojne. In tudi Klobučar je se nekom, ampak ko poslušaj, se je vendarle taka odločitev strel v koleno, se to je vendarle v nasprotju za ruskim interesi, vse bo šlo na robe, če se bojo tako odločili. In reka, vojna bo. Ampak se je rekel, če bo, bo šlo zelo na robe za Rusijo. In zato ne verjamem, da bo. In mi za finski kolego so bila zadnja, ki so verjela, da vojne ne bo. Najprej moram to povedati. Potem pa je vojna bila. In potem pa, ne da bi kaj vedel, nič več od vas, se mi je tako izdelo, da če je pa vojna, bo pa dolga. In to, glede tega se pa žal nisem zmotil. Vojna bo dolga, tudi ti zadnji dogodki tega ne bodo spremenili. Nekateri se zdaj zanašajo na to, da je Putin notranji šibak, kar je, šibkejši kot je bil pred zadevo Prigožin, vendar pa je prav mogoče, da se bo zaradi tega znesel dodatno nad ukrajinskim narodom. Problem je, da Putin preprosto ne more te vojne zgubiti na ta način, da bi še zadnji vojak zapustil v celoti z ukrajinske strani osvobojeno ozemlje, vključno s Krimom. To pa pomeni ob tej pomoči Zahoda, ki je izdatna do ukrajinske vlade in predsednika Zelenskega, verjetno zelo dolge spopade. Mislim, da je Putin spremenil definicijo svojega uspeha, da je zdaj definicija uspeha že ta, da bo to zamrznen konflikt, kot je v Gruziji recimo ali pa kje drugje. To pa je seveda za Zelenskega premalo, da bi začel sploh pogovore. Mislim, da bo ta vojna veliko spremenila v Evropi. Jaz bi samo to rekel, za voljo od nas, tukaj uživamo v tem poletnem večeru. Jaz mislim, da ko so taki trenutki, ko razmišljamo o takih stvareh, a ne, vse, ko razmišljamo o domačih stvareh, ni treba tako, bom rekel, to potencirati, ampak ko razmišljamo o tem, kako Slovenci in kje danes živimo, ne, mi moramo vendarle biti srečni, da imamo svojo državo, moramo biti srečni, da smo v Evropski uniji, da smo v zvezi NATO, Slovenija je varna država, ena najbolj varnih po indeksih meritev. Slovenija je danes obkrožena s sosednjimi državami, s katerimi ima najbolj pristne in prijateljske odnose. Nihče nas ne ogroža. Mislim, z tega vidika, kakor smo lahko nezadovoljni, imamo skrbi, nismo zadovoljni s tisoč drugimi stvari. Glede te elementarne stvari, zaradi naših otrok in vnukov, se mi zdi, da moramo reči, hvala Bogu, da je tako. Ja, res bodimo zadovoljni s tistim, kar imamo, zdaj res proti koncu. Gospod Pahor, nič ne verjamem. Gospod Pahor, samo tako, dej, vse to, tudi ta vojna v Ukrajini kaže, da mir ni samoumeven, da obstoji nacij in držav ni samoumeven, končno je ogrožena velika evropska država Ukrajina. Kje so viri za preživetje in razvoj slovenskega naroda? Kje jih vidite vi, kje smo močni in na čem moramo delati? No, da se mi zdi to vprašanje zelo pomembno, priča tudi to, da sem sprejel povabilo nove univerze v Ljubljani, da bom prevzel katedro za prihodni razvoj slovenskega narodnega vprašanja oziroma nacionalnega. To se mi zdi pomembno. Slovenci moramo razmišljati o sebi, ni konec zgodovine, kljub temu, da imamo sjajne, se mi zdi, reference ta trenutek, ampak moramo razmišljati o tem, kaj se utegne vse zgoditi. Če samo pomislimo, da bi recimo Evropska unija razpadla, pa mislim, da ni nevarnost, ampak samo govorim, ne, moramo vedeti, da to pomeni spet eno veliko trganje, ne, velikih nacionalnih kolosov prav tukaj na našem ozemlju, da to pomeni nek izziv, na katerega moramo biti na nek način pripravljeni. Tudi to, da smo v Evropski uniji, če se bo naprej razvijala, poglabljala, moramo vedeti, do katere točke lahko gremo, ne da bi ogrozili našo suverenost. Velika tema, ki nas čaka, bo vprašanje kvalificirane večine, da ne bi več odločili na katerih stvarih z vetom. Če se bomo odpovedali vetom, moramo vedeti, kako bomo zavarovali naše nacionalne interese drugače v kvalificirani večini. Drugače pa veste, da sem velik zagovornik Evrope, jo vidim kot naš varen dom, tako da moramo zdaj Slovenci kot suveren narod razmišljati o naši skupni evropski prihodnosti. Ne. Tukaj se mi zdi, da apsolutno podcenjujemo tle na Goriškem pomen dveh goric.
Zdi se mi, da prav zamujamo čas, ko bi se lahko več naredilo na čisto globalnih vprašanjih tistega, kar imenujemo somestje, se pravi dve Gorici, eno mesto. Jaz sem že dolgo let opozarjal in še opozarjam, da so v Evropi sredstva finančna, ki bi zagotovila, če bi prišlo do politične odločitve, da gre sta dve Gorici bolj skupaj, ne, so na voljo. Namreč na celi meji med vzhodom in zahodom prejšnjim, ne, od Baltika do Jadrana, nimate nikjer takega primera, kot sta obe Gorici, kjer bi bile to dve Gorici, dve mesti, celo z skoraj podobnim imenom, ki ne bi bili razdeljeni, so bila mesta razdeljena, ampak ne pa dve čisto različni mestni entiteti, kot sta ti dve, vsaka svojo kulturo, tradicijo, jezikom in tako naprej. In tudi, če bi zdaj Stara Gorica, Nova Gorica postala eno veliko mesto, ne, za celo vrsto skupnih storitev, se mi zdi, da to, da bi bila tam dva konstitutivna jezika, ne, to bi bilo nekaj zelo evropskega, kar bi se v Evropi zelo dobro dalo tudi unovčiti in dvigant kvaliteto življenja na tem prostoru. Tako pa se mi zdi, da Nova Gorica in Gorica, obe, ne, vsaka na svoji strani meje, nekako živita zdaj v nekem rokavu, ne, ki je precej slep in se mi zdi, da tukaj je velika priložnost, mogoče pa rodovi za nami bojo znali to bolj razumeti kot zdaj mi. Ja, res lepa vizija dveh jezikov. Začela in končala bova osebno. Gospod Pahor, jeseni vas bo presenetila 60-letnica. Moramo priznati, da ji nudite silovit odpor, ne? Tako da vprašanje, če bo do tega sploh prišlo. Povejte, ne zaupajte nam, odkje je ta recept za tako zdrav duh in zdravo telo. Kaj počnete, da ste tako v formi? Ne, se samo tako zgledam. Nekaj mora biti na tem, ne? Tako, se mi zdi, da mora človek imeti neko vizijo glede prihodnosti. Tudi jaz jo zdaj imam. Prvič v življenju se mi zdi, da sem začel razmišljati o svojem življenju v pokoju. Ne? Mm. Imam neke načrte glede tega, ja, take zelo stvarne in to me žene naprej zdaj. Prav, glejte, mogoče eno ali dve vprašanji bi še dovolili iz publike, ampak prosim, da so to vprašanja in ne komentari. Imam pa dve vprašanji, no, eno iz zgodovine, namreč spomnim se tiste prve seje, ne, ko je Demos zmagal, ko je gospod Čampa vodil prvo sejo in takrat je najbolj gospod Ciril Ribičič nagajal, če se spomnite, se ne spomnite, jaz se dobro spomnim. In se mi je zdelo zelo slabo, ne za ena profesorja, da se tako obnaša. No, potem je bil plebiscit, smo bili enotni, hvala Bogu, in potem so bili pa zakoni osamosvojitveni, ki so bili pa sprejemeni z nekaj glasovi večine. Ne. In potem vemo tudi, za stavo so morali Šivilje čakati tam, kdaj bo sprejeta in tako naprej. Pravek, dejte en komentar v tej zvezi in potem pa še za današnji dan, ne, mi, ki smo se pripeljali z Batuj, dol smo videli na tri napise, ker sta bila oba označena za izdajalca. Ne. Se pravi, ne biti naivni, ne, da se mi ne vračamo v tiste čase, v Italiji so zmagali fašisti, pri nas so zmagali komunisti, pa kakorkoli se imenujejo. Ne. In mi na sredini, ki smo tiha večina, smo pa jih bomo dobili spet z ene in druge strani, ker se ne znamo postaviti za svoje pravice. Hvala. Hvala lepa, gospod Zoran Vetrih, za vprašanje. Najprej, upam, da danes nisem bil nič bolj neumen kot običajno. Vsekakor, glede nekaterih vprašanj, nisem spremenil svojih pogledov. Drugič, glede časa osamosvajanja. Veste kaj, nič ni popolno. Ne vi, ne jaz, ne ljudje, ne sicer. Igramo tudi neke vloge, če jih ne, smo težko razumljeni. Jasno, da v času osamosvojitve je vlada, Demosova večina, vodila ta projekt, o tem ni dvoma, zmogla je to, da je ponudila roko sodelovanja in da je opozicija marsikdaj tudi godrnjala, ampak je zmogla to, da je to roko sprejela. In brez tega mi danes ne bi imeli države. Zdaj, glede tretjega bi pa takole rekel, veste kako, jaz zdaj v tem času zlasti, če dobim vabilo in če imam čas, to sprejmem. Jaz sem povedal že večkrat, da po 32 letih, ko sem končal, zaključil politično kariero, ne mislim se vračati nazaj glede tega, ne pogrešam nič. Začudilo me je po koncu mandata predsednika republike, da tudi ne pogrešam nič iz tega dela, razen ljudi. Ljudi pa pogrešam.
Glede tega sem bil vedno kot politik vajen biti med ljudmi, za ljudmi. In če imam zdaj priložnost, da sem z njimi, tako kot nocoj v tem čudovitem večeru z vami, potem vabilo sprejmem. In ne vprašam, kdo je gostitelj. Domnevam, da me povabijo z dobrimi nameni, jaz tudi z dobro vero tako vabilo sprejmem. Zdaj, če kdo to drugače komentira, je to njegova pravica, veste, na koncu koncev. Ne morem pa, tako kot vi, ne, mimo tega, da si ne bi mogoče zastavil vprašanje, a je to kakšen pomemben znak razpoloženja, je to samo en folklorni znak. Ne? Zaenkrat bi ostal pri tolažbi, da gre bolj za neko folkloro, upajmo. Ne? So, kar, a veste kako, Slovenci imamo za izdajalci, ko bi rekel, zelo grenke izkušnje. Tiste, ki smo jih zato imeli, so znali tudi hudo ne končati. Ne? Tako da ne moramo vsaj do te mere grobo razmišljati o tem. Ne? Ampak, tako kot sva prej rekla, kot sem prej rekel, jaz mislim, da si moramo pustiti, da imamo različna mnenja. To, da nekdo to napiše, smatram za svobodo govor. In vem, da bo koga presenetilo. Jaz mislim, da ima nekdo pravico reči, da sem jaz izdajalec. Jaz mislim, da brez tega, da nekdo, ki čuti to, da to naredi, zdaj, a je to vljudno narejeno ali ni, gotovo, ampak ima to pravico reči. Jaz se moram postaviti za to pravico. Moramo pa samo razumeti, da moramo paziti na konsekvence svojih besed in ravnanj. Ne? To pa moramo biti pazljivi. Ne? Jaz sem vendarle, kljub temu, da nisem več politik, sem še vedno javna oseba, moja, kako bi rekel, toleranca mora biti večja kot vaša. Če bi za vas napisali, da ste izdajalec, bi imeli vso pravico terjati pojasnilo. Jaz nimam te pravice, jaz moram to sprejeti na nek način. Ne? A veste? No. Dovolimo še eno kratko vprašanje, potem pa zaključimo. Izvolite tukaj gospod v tretji vrsti, gospod Medvešček. Te razmišljam, da letos bomo praznovali 80-letnico padca fašizma, pa me zanima vaš pogled na to, da je po 80-ih letih ponovno aktualna Kajuhova, samo milijon nas je. Ja. Hvala za vprašanje, gospod Medvešček. Malček drugače bom odgovoril na to vprašanje, kot ste mogoče pričakovali, ampak sem bolj ali manj pojasnil ta naš narodni in državni položaj. Jaz sem v Egiptu zagledal na konferenci tudi novo predsednico italijanske vlade, Melonijovo, in sem svojim sodelavcem rekel, da ne se pozanima, ali bilo mogoče, da se srečava. Ona je takrat bila predsednica vlade nekaj tednov in se je o njej še zelo ugibalo, kaj bo storila. In sem bil presenečen, ko sem se odpravil proti njej, da me prvič prepoznala, drugič, da je takoj odložila vse druge stvari, tudi sestanek kolegija, ki ga je imela tam v hotelu, in sva se sestala. Jaz sem povedal, če približno ve, kdo sem in kaj sem, je rekel, da približno ve, ker sta o tem, mislim, da govorila s predsednikom Mattarello ali nekaj takega, vedela je za Trst. Tako da sem jo vprašal, samo ena stvar me zanima, ker nima veliko časa, predsednica, ali se, kaj lahko Slovenci pričakujejo v zamejstvu, v Italiji, ker vlada nek strah pred vašo vlado. In je rekel, gledajte, rada vam bi dala zagotovilo, je rekel, ta strah mi je znan, je neupravičen, lahko vam zagotovim, da zaradi moje vlade nobeni standardi tega sožitja ne bodo padli. Je rekel, glede tega me lahko primete za besedo. Je rekel, bo pa ena druga stvar, ker se verjetno mogoče ne bomo strinjali in to je povezano z ilegalnimi migracijami. Sem rekel, dobro, razumem, važno je vaše zagotovilo glede slovenske skupnosti v Italiji in tako so se potem po pol ure tudi v tem smislu razšla. Tako da, Italijani so tako vlado izvolili, z njo moramo živeti, dajmo sodelovati z njo, kolikor je mogoče, če jim bi ali bo kakorkoli omejila z mednarodnimi ali domačimi ustavami, zakoni, zagotovljene pravice, imamo so pravico to tudi opozoriti. Drugače se mi zdi, da je treba zdaj čuvati to neko medsebojno vzajemno naklonjenost, ki pa je. Ne, ki pa je. Mislim, da je. Ko tudi zdaj po koncu kariere govorim z italijanskimi deželnimi ali pa zadnjič
pred 10 dnevi za tržaškim županom ali pa, ko sem bil v Rimu pred 1 mesecem za italijanskimi politiki, mislim, da taka naklonjenost ta hipijana. Hvala lepa. S to gesto bomo zaključili nocojšnji pogovor. Bivši predsednik Pahor, iskrena hvala, da ste se odzvali, da ste bili naš gost, ker ste rekli, da imate radi ljudi, vas vabim, da tudi kasneje še malo pokramljate s kom od nas. Ja, ni mi treba biti v Ljubljano. Ne, z vsemi. No, in hvala tudi vam, dragi obiskovalci, za potrpljenje, da ste bili tako dobra publika in srečno vsem. Jaz bi se samo zahvalil vam za prijeten pogovor, vam, da sem imel to priložnost, ste me povabili, imel veliko čast. To je zame pravo doživetje tukaj pod zvezdami in hvala za to priložnost, da se čuti malček znova rojaka, tako kot se spodobi za Primorca. Hvala. Hvala lepa.